Kdor ima ušesa, naj posluša. Blagor pa vašim očem, kar vidijo, in vašim ušesom, kar slišijo. Kajti resnično povem vam, veliko prerokov in pravičnih si je želelo videti, kar vi gledate, pa niso videli. In slišati, kar vi poslušate, pa niso slišali. Jezusovo učenje, njegove trditve in delovanje so povzročile različne reakcije pri ljudeh. Nekateri so bili nad njim navdušeni, drugi so ga imeli za sovražnika. Mnogi so imeli velika pričakovanja od Jezusa, drugim pa je bil trn v peti in so iskali načine, kako bi se ga znebili. Zato je Jezus svoje poslušalce spodbujal, izzival, kdor ima ušesa, naj posluša. Tukaj celo poudarja, blagor tistim, ki vidijo in slišijo. Že zadnjič smo dejali in govorili, da Jezus govori v prilikah, zgodbah iz vsakodnevnega življenja, da bi ljudje lažje razumeli, kaj jim hoče povedati. Z drugimi besedami, ljudi je hotel izzvati, da bi resnično spoznali bistvo njegovega učenja, poslanstva. Preberimo še nekaj Jezusovih besed. V njih se izpolnjuje Izajeva prerokba, ki pravi: poslušali boste, poslušali, a ne boste doumeli. Gledali boste, gledali, a ne boste videli. Otopelo je namreč srce temu ljudstvu. Z ušesi so težko slišali in zatisnili so si oči, da ne bi z očmi videli, da ne bi z ušesi slišali, da ne bi v srcu doumeli in se spreobrnili, in da bi jih jaz ne ozdravil. To so pomembne besede, ki smo jih že zadnjič prebrali. Tukaj Jezus uporabi citat preroka Izaije iz Stare zaveze, ki govori o Izraelovem Božjem izbranem ljudstvu, ki pa se je izneverilo Bogu in poslanstvo, katerega jim je dal Bog. Bog je poklical Izrael, da so naj pričevalci bližnjim narodom, kdo je Bog. Toda Izrael se je večkrat zapletel v čaščenje, nalikovanje drugih narodov in s tem zakrknil svoje srce, da niso več slišali in videli Božje volje. Eno od preroštev Izaije pa je bilo, da bo Bog poklical pričevalca, ki bo na nov svež način oznanjal, pričeval o Bogu in njegovem kraljestvu. Izaija je prerokoval o Jezusu. Ko je Jezus začel delovati, je bilo glavno njegovo sporočilo: spreobrnite se, približalo se je nebeško kraljestvo. Od tedaj je Jezus začel oznanjati in govoriti: spreobrnite se, kajti približalo se je nebeško kraljestvo. Vse, kar je Jezus učil, delal, storil za nas, je bilo usmerjeno v nebeško ali Božje kraljestvo. In še danes je tako. Čeprav živimo 2000 let po Jezusovem delovanju in v tem času je bilo mnogo sponov in padcev v krščanstvu, mnogokrat se nam zgodi, kot Izraelovemu ljudstvu v Stari zavezi, da več ne slišimo in ne vidimo, ker so naša srca zakrknila za Jezusa in njegovo besedo in voljo. To je, da Jezus še vedno prinaša upanje, ponuja nov začetek. Jezus je uporabil tudi na začetku svojega delovanja Izajove besede. Ljudstvo, ki je sedelo v temi,
je zagledalo veliko luč in njim, ki so prebivali v deželi smrtne sence, je zasvetila luč. Kaj je bila duhovna tema v Jezusovem času? Izraelsko ljudstvo je čakalo rešitelja, da jih osvobodi rimskega okupatorja, ki je vladal nad njimi. Normalno. Želeli so si svobodo. Vsak narod, vsako ljudstvo si to želi. Toda Jezus je prišel za nekaj mnogo večjega, za svobodo, ki bo trajala vso večnost. Prišel je, da razodene svoje kraljestvo, svobodo, ki bo trajala vekomaj. Tega pa Izrael ni videl in razumel, ker so bili v duhovni temi. Po čem danes hrepenimo kristjani, ki pravimo, da verujemo v Boga in njegovo pomoč? Mnogokrat želimo pomoč Boga samo tedaj, ko smo v težavah. Hodimo v cerkev, da bi si zaslužili njegovo naklonjenost, da bi bilo nam dobro na zemlji, da bi bili očuvani nesreč. Toda, če je to vse, kar delamo za Boga, smo v duhovni temi. Še vedno ne slišimo in ne vidimo. Še vedno nas Jezusove besede zelo močno nagovarjajo in kličejo. Kdor ima ušesa, naj posluša. Zakaj? Kot je rekel Izaija in ponovil Jezus, ljudstvo, ki je sedelo v temi, je zagledalo veliko luč. In njim, ki so prebivali v deželi smrtne sence, je zasvetila luč. Da, v našem življenju Bog želi, da zasveti luč. Velika luč, sam Jezus. Nismo gola slučajnost na tej zemlji, ampak smo ustvarjeni za večnost, za Božje kraljestvo. Ali slišimo? Za Božje kraljestvo. Ne bomo nekega dne večno izginili. Kdor veruje in zaupa v Jezusa, bo v njegovem kraljestvu vso večnost. Kdor ne sprejme, bo večno ločen od Boga. Jezus je za večno ločenost od Boga opisal kot grozno in strašno mesto. Jezus si želi, da se Božje kraljestvo začne v naših srcih že tu na zemlji. Ko so učenci prosili Jezusa, naj jih nauči moliti, je na prvem mestu postavil Boga in njegovo kraljestvo. Vi torej molite takole: Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi tvoje kraljestvo. Zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor smo tudi mi odpustili svojim dolžnikom. In ne vpelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Božje kraljestvo se najprej začne v človeškem srcu. Božje kraljestvo se začne povsod, kjer ljudje odprejo svoja srca Bogu, da bi spoznali njega, njegovo voljo in njegovo kraljestvo. Začne se v naših srcih, na tej zemlji in nadaljuje vso večnost v Božjem kraljestvu. Zato moramo poslušati, slišati Jezusove besede. Milijoni kristjanov bodo živeli strašno spoznanje, ko bodo spoznali, da so bili samo na papirju ali kristjani v krstni knjigi. Niso pa poznali Jezusovih besed, kaj šele, da bi lahko hodili v njegovi luči in resnici. Tudi mnogi nekristjani bodo doživeli šok, ko
se bodo soočili v življenju, da so hoteli Bogu ugoditi svojo grešnostjo pred pravičnim Bogom. On je pa v bistvu vse storil za nas, za našo odrešitev. In nam je potrebno samo, da sprejmemo Jezusa kot luč in stopimo iz teme. Za zaključek še poudarimo, da se bo v prihodnosti Božje kraljestvo razodelo in postalo vidno. Nova zaveza Božje kraljestvo opisuje kot večno življenje prisotnosti Boga. Zato je Jezus veliko učil, da jim daje svoj mir. Želel jih je osvoboditi strahov, zaskrbljenosti na tem svetu, ker to ni naš končni cilj. Učil je, da so zaskrbljeni, s skrbljenostjo ne morejo nič storiti. Seveda s tem ni hotel povedati, da naj bežimo od zemeljskega realnega življenja. Jezus je tudi učil o odgovornosti do družine, vladarja, službe in podobno. A slišimo, a vidimo, a razumemo bistvo Jezusovega učenja, prihoda na zemljo. A se nam vse to zdi kot pravljica, smešno, ne vidimo? Potem smo še vedno v duhovni temi. Odprimo srce Jezusa. Sprejmimo Jezusa kot luč sveta in odrešenika, ki nas vabi v svoje kraljestvo. Zaključimo z molitvijo. Dragi Jezus, hvala ti, da si prišel na ta svet in spregovoril in razodel Božje kraljestvo. In odpiramo ti naša srca in nam ga razodevaj. Jezus, bodi luč našega življenja, da razumemo, da sprejmemo tvojo milost in tvojo ljubezen in da bomo nekega dne v tvojem kraljestvu za vso večnost. Amen.